Dobrodošli spet nazaj na kanal. Danes govorimo spet o nečem zelo posebnem. Kadar je v naslovu Huawei, vemo, da je neki še posebej amazing. A vidite na meni zdaj le trenutno neki posebej čudovitega? Tole uro imam, o moj bog, tole je Huawei Watch GT 3 Pro. Mislim, da je dobila 10 dni nazaj, I guess. Jaz se moram posebej zahvaliti Huawei, da sem jaz lahko toliko cool, da sem ena izmed prvih, ko dobim to uro in jo lahko preverim prej. V glavnem, jaz imam zdaj to uro že nekaj cajta in zdaj sem se odločila, da vam pokažem, kako je moja iskreno mnenje o tej urci. I guess prva stvar, ko res moram govoriti o njej, ko tudi verjetno vas najbolj zanima, da začnemo z najbolj zanimivimi in pa na koncu bomo še malo tehničnih stvari. Ta ura v glavnem je ful lepa. Pa še k vsakem outfitu. Huawei se je res potrudil, da je naredil vse 4 ure, ja, 4 so prišle ven, da so vse res fashionable, da so vse full in, da jih lahko nosiš s kjerim kol outfitom in vedno zgledajo tip top. Za mene vete, da jaz nisem bih najbolj športni človek in meni ponavadi one ure, ko zgledajo res full športno, ponavadi niso to košeč. Tale ura je pa taka elegantna. Jaz imam manjšo verzijo, je na nek način ženska verzija, bela in je enostavno dizajn, je tak res eleganten. Le, v tej uri greš na eno res elegantno večerjo, na nek eleganten event v kino, tudi na poroko maybe. Lagreš tudi kot nevesta, ja se bele barve. Zdaj si pogledamo večkrat detajle na urci. Tale nazobčen rob, ko je tukaj okrog, moram reči, da ful dober. Skupaj pa še z mojim novim zamenjanim telefonom, ker imam še eno novičko, ja, nov telefon imam spet. Ja, v prejšnjem videu sem rekla, da je moj glavni telefon Huawei P50 Pro. Ampak, pol so meni na Huawei rekli, ej, imamo tudi Pocket. Daj prid ga preveriti. In sem ga videla in sem se zalubila in sem jim rekla, a lahko jaz mogoče tega obdržim? In so rekli ja in zdaj imam tega, I mean, lej to, it folds. My money don't jiggle jiggle, it folds. Moram narediti ta TikTok, nujno. Če vidimo tole detalje na telefonu, se vidi, da je tak malo bolj tega kvadratki in enak detalj je tudi tukaj le na urci na robu in meni je to. Zdaj, ne bom predolgo govorila o tem na telefonu, ker pač to ni point tega videa. Vam bom pokazala na hiter čist, kaj vse lahko delam jaz s telefonom in z uro skupaj. Zdaj, prva stvar, valjda, mislim, da je najpomembnejša, lahko se javljam na telefon, okej. To je najboljša stvar na svetu, vam bom zdaj kar demonstrirala. Če me nekdo kliče, mi bo zazvonila tale ura in jaz lahko enostavno tukaj le kliknem in se javim, ne rabim jih devati roke gor, no, ampak in se enostavno pogovarjam z osebo, ki me je klicala in me oni ful dobro slišijo, dejansko mi je ful folka že rekla, da me ful fajn slišijo, tudi če se pogovarjam preko ure, ker valjda sem mogla to stestirati. In jaz sem s tem ful zadovoljna, ker lahko, ne vem, sem kje zunaj, pa telefon pač imam v torbici ali kakorkoli in mi je ful lažje, če lahko enostavno dvignem roko, se javim in se pogovarjam. Isto gre tudi za notifikacije od telefona. Jaz imam v bistvu vklopljene samo notifikacije od SMS-o pa od Instagrama, ampak to mi ful prav pride. Kadar sem kjerkoli, ne vem, na kakem fotoshootingu na snem, pa nijem glih telefona skozi roki in kadarkoli dobim kak SMS, jaz sam pogledam, aha, ok, to je nujno, moram iti odgovoriti, grem po telefon, če pa ni nujno, pa sam enostavno takle naredim in bom odgovorila kasneje. Ampak valjda, to so najbolj osnovne funkcije vsake digitalne ure. Ta ura se posebej osredotoča na šport. Zdaj, kaj sem rekla, jaz nisem najbolj športni človek na svetu, ampak vem, da veliko ljudi je in da marsikomu tele digitalne ure ful prav pridejo pri športu. Zdaj, imamo štetje korakov, lahko ti meri srčni utrip, lahko ti meri tudi temperaturo, meriti ena izmed funkcij je celo to, da ti lahko meri, kdaj imaš ovulacijo, kdaj imaš menstruacijo, vse te stvari, kar je zelo dobro za načrtovanje nosečnosti ali pa za enostavno sledenje ciklu, teda to je tudi ful cool. Ampak imamo tudi nove funkcije in ena izmed najbolj buži funkcij na tej uri je golf funkcija. Če slučajno igrate golf, naj me eden že enkrat na golf povabi, sem zaradi tega, da lahko uro zdaj testiram. Like, prosim. Zdaj, očitno tudi ne bom rabila osebnega trenerja, zaradi tega, ker bom lahko ura mi bo vse povedala. Kako jaz zamahnem, s kako močjo sem zadela žogico in vsi podobni detajli, ko jih rabiš vedeti, če igraš golf. Imamo pa še eno dodatno novo funkcijo, to pa je za potapljanje. Te ure so ekstra vodoodporne za IP68, kar pomeni, da so vodoodporne tudi na slano vodo. Podpira pa tudi potapljanje do 30 metrov. 30. Meni je enkrat ena digitalna ura padla v vodo in me je skoraj kap trofla. Tole uro, no problem. Ena da gač mičkan strah globoke vode, ampak čisti iskreno, jaz bi rada šla tole stestirati. Mislim, tako prej za golf. A me lahko nekdo povabi še na potapljanje? Kul bi bilo to. A veš, kak nor video bi bil to? Vem, da to so eni taki mali ekstremi, ne potapljamo se vsak dan, ne igramo golfa vsak dan in vsi.
nažalost. Zato ima ta ura tudi 100 dodatnih workout modes. Imaš tek, kolesarjenje, plezanje v gorah, plavanje, smučanje in še marsikaj. Ta ura bo ne glede na tvoje športne aktivnosti vedno merila to, kaj delaš in te tudi opozorila, če slučajno pretiravaš. Ta ura meri tudi tvoj spanc. Se pravi, če imaš uro gor po noči, lahko ona meri, kdaj si spal, koliko si spal in zaradi tega, ker lahko tole uro nosiš res skos, sploh ne rabiš deva dol, ta ura pride z res ogromno baterijo. Ta mala ura ima baterije za do ene 7 dni. Ta večja ura ima pa baterije za tudi do 14. To pomeni, da jo lahko daš filat sem dvakrat na mesec. What? Res nismo več navajeni na tehnologijo, ko je ne rabiš vsako noč dati vtičnico in jo da filat. Zdaj, omenila sem, da obstaja velika ura in majhna ura. Tale moja je manjša verzija ženske oziroma bele ure, imaš pa tudi večjo, ki je na nek način moška ura in je mačkem bolj temna, je mačkem bolj športna, v glavnem bolj moško elegantna. Obstaja tale z usnjenim paščkom, ko jo imam jaz in mi je iskreno tole najboljši pašček za uro, jaz se res ful rada nosim klasične ure in zato mi je tale pašček ful všeč. Imaš pa še tudi drugo verzijo, kjer je pašček keramičen. Isto je bele barve in zgleda res full clean. Po mojem bi pasal tole mojo verižico danes, ampak jaz nija tiste verzije, definitivno bi mi bila pa tudi tuna všeč. Tudi moška pride v dveh verzijah, ena je s paščkom iz titana, ki zgleda mečkem bolj eleganten, tako da greš malo na večerjo v kino itd., tako sem prirekla, in pa druga, ki je mečkem bolj športna, kjer je pašček bolj gumijast. V glavnem, športen material, zato da je prijetna za nositi, kadar športaš. Še eno ful dobro funkcijo sem se spomnila. Na tole uro lahko naložiš tudi glasbo. Meni je glasba ena izmed najbolj pomembnejših stvari v življenju. Z glasbo živim, jaz skozi poslušam muziko in meni je ful hudo snemati, ker ne moram muzike zraven poslušati. Mogoče bi lahko, če bi imela Huawei-jeve freebudze, pa se jih ne bi videlo, če bi imela tekle laske. V glavnem, glasba je res pomemben del mojega življenja. In s tole uro, tukaj gor, lahko ti naložiš do 300 komadov, ki jih lahko pol poslušaš direkt na tvoje slušalke, brez da imaš zraven telefon. Kar zelo prije prav, če greš teč, ta pa če greš kamorkoli v naravo, kjer nočeš imeti s sabo telefona. In pa lahko muziko itak tukaj naštimaš na tele uri, na temle displejčku, lahko naštimaš tudi glasnost, gor pa dol in nasploh sploh ne rabiš več uporabljati telefona. Še ena funkcija je. Ker ne konča se, presežem. Še ena funkcija, ko je mene ful nadušla, je tudi tale funkcija za fotoaparat. Jaz se ful rada sama fotkam. Ful rada nastavim nekam telefon in pol naredim fotko. In ponovadi je bilo tako, da si mogel naštimati timer in pol si mogel počakati in je bilo enostavno ful annoying. Zdaj pa lahko tukaj na uri enostavno klikneš tole ikonco za kamero in se odpre na telefonu tvoja kamera. Wow, tole je zelo ful čudovit kot. In pritisneš tukaj tale gumb in telefon bo fotkal. Lahko nastaviš tukaj še tale timer, ali za 2 sekunde, ali pa za 5 sekund, kar tudi ful pomaga, če hočeš imeti res perfekt slike na Instagramu. Aj, še kaj na tele uri, kar moram nujno pokazati. O moj bog, kar preveč funkcij ima. Life changing. Kakor sem že prej rekla, tale ura da res velik podarek na to, kak zgleda. Primerno tema imamo tukaj ogromno enih watch faceov, od katerih lahko izbereš svoje najljubše in potem po želji spreminjaš, kako zgleda tvoja urca. 1001 design, zihar boš najdel enega za sebe, ko bo tep pasal, ampak tale z vrtnicami je pa moj absolutno najljubši. Ogromno je še aplikacij za raziskati in vem, kaj bo te za na koncu vprašali. A je ta ura kompatibilna še s kakim drugim telefonom? Ne skrbi, tale ura je drugač kompatibilna tudi z drugimi operacijskimi sistemi in baje deluje brezhibno. Ampak jaz jo valjda priporočam najbolj z tem telefonom, sem zaradi tega, da lahko imaš tale čudovit parček. Mislim, da je tole za tole uro vse, upam, da ti je bil tale video všeč, upam, da ti je všeč vsakeč, ko ti pokažem kaj nove tehnologije. Jaz se vedno zabavam, ko testiram novo tehnologijo. Če ti je bil tale video všeč, mi daj en like, dol spodaj se subscribe na moj kanal, napiš dol spodaj komentar, če imaš kakršnokoli vprašanje o tele uri, čisto vsako vprašanje bom odgovorila, tako da dol spodaj napiš in če si pogledal tale video do konca, komentiri še tale emoji. Hvala, da ste gledali, lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se naslednjič. Čau!